Na jubilejnem 10. kongresu z nosilno mislijo Družba svobode in odgovornosti bomo razpravljali o skupnem nacionalnem interesu in pomenu temeljnih vrednot. Po vseh viharjih, ki jih je prebrodila Slovenska demokratska stranka, smo danes še bolj trdno prepričani, da so prav vrednote, na katerih temelji naše delovanje, trdno zagotovilo za dolgoročen razvoj družbe in posameznika. Svoboda, solidarnost, pravičnost, domoljubje in skrb za ohranitev prostora, v katerem živimo. Ne pristajamo na to, da v družbi veljajo različna merila, da so nekateri bolj enaki od drugih in da našo ekonomsko svobodo ogrožajo posamezniki, ki si na moralno in legalno sporen način prisvajajo materialne koristi in z vsemi močmi zagovarjajo ohranjanje sistema, ki takšna ravnanja omogoča. Ne pristajamo tudi na dvojno moralo tistih, ki pod krinko prizadevanj za pravično in pravno državo to pravzaprav rušijo. Odgovornost za stanje v naši družbi ni rezervirana le za nekatere, ampak jo morajo prevzeti prav vsi, ki so posredno ali neposredno povzročili, da Sloveniji danes grozi izguba suverenosti. Nadaljevanje reform in demokratičnih procesov je edini način, da Slovenija ohrani samostojnost in zadrži stik z razvitim svetom. Upravljanje državnega premoženja in umik države iz gospodarstva morata biti učinkovita in pregledna. Banke morajo začeti upravljati svojo osnovno funkcijo, to je podpirati gospodarstvo pri njegovem razvoju. Dosedanji modeli upravljanja državnega premoženja in sanacije bančnega sistema so se izkazali za neučinkovite. Zakaj potem ustrajati na njih? Rešitve, ki jih je ponudila vlada Janeza Janše, so bile očitno preveč nevarne, da bi jih elite, ki se borijo za svojo premoč v družbi, lahko dopustile. Podjetja, ki so edina, ki lahko svojim delovanjem obrnejo kazalce gospodarske rasti v pozitivno smer, so v krču. Žal pa v zadnjem času govorimo samo še o tistih, ki naj bi potrebovala pomoč države. Zanemarjamo pa mala in srednja podjetja, ki so krizo preživela sama. Komorkoli bo že država namenila pomoč, ta ne sme biti rezervirana le za izbrance. Po čim prejšnjih spremembah kličejo tudi šolski sistem, ki izobražuje za poklice, ki jih trg dela ne sprejme, zdravstveni sistem, ki je neracionalno organiziran, in seveda pravosodni sistem, ki je svojim neučinkovitim delovanjem povzročil popolno izgubo zaupanja ljudi v pravno državo. Ni dvoma, da bodo tudi te spremembe nekoč uresničene. Gre le za vprašanje, koliko časa bo Slovenija izgubila, da bo do njih prišla. Ko bo proces v svojih grobih potezah zaključen, bodo v družbi oblikovana nova, bolj pravična in bolj zdrava razmerja. To je naš skupen nacionalni interes, ki ga lahko dosežemo samo povezani, z medsebojnim spoštovanjem in sodelovanjem.